Nad kraljevskim mestom temni oblaki se zbirajo. Najprej je treba opraviti s to vojno. Z vsemi silami. Kadar braniti je časti in pravde narodu in jeziku svojemu. Tako. In potem, Medtem, ko se je nevihta razbesnela. Medtem, ko reka kipi. Medtem, ko dva človeka fukata na kamniti klopci. Vladimir pogleda vame. Ja, omenja se upor. Upor? Kakšen upor? Drobna deklica z jabolkom pa hodi po soncu. Hodi po soncu. Preskakuje luže, ki so vedno manj luže in vedno bolj blato. Preskakuje blato in nastavlja svoj obraz soncu. Lipa omamno diši. Če se omenja upor, je treba poiskati krivca! Mi Vladimir položi roke na ramena. Sprejeti moramo pomembno odločitev. Pomembno za nas in za prihodnje rodove. Če ne zagrabimo tega trenutka, nam je odpeljal vlak zgodovine. Govorim o notranjem sovražniku, gospod. Kakšnem notranjem sovražniku? Govorim o glasovih, ki so preglasni. O glasovih, ki ne bojo kar tako utihnili. In potem, spoštovani plemeniti vladar, potem govorim tudi o tem, da moramo narodu dati še večje zadoščenje, če naj se vaša modra oblast v naslednjih letih, kako bi rekel, utrdi. Zaželi si željo, preden bo prepozno. Udova! Natančneje njene hčere. Prepozno. Jaz sem udova. In potem vstopi Ljuba, vstopi Nada, vstopi Vera v kraljevsko sobano sredi kraljevske palače v manj razkošnem kraljevskem mestu. Torej priznate! Priznamo kaj? Da ogrožate varnost naše države. Države! Se opravičujem. Pojasnite, kaj pomeni država? Država, to ste vi in vaša dva ministra? Pardon, vi, vaša dva ministra, Biriči in Sli. Pojasnite država. Molči. Vi hočete več davkov, da boste plačali več Biričev, ki bojo iztržili še več davkov, da boste kaj, gospod? Zgradili še eno palačo? Zmagali v še eni vojni? Gnoj, tuj! Gnoj smrdljivi, naredi kar hočeš. In pa standarden postopek. Vera, Ljuba in Nada so v bordelu. Na njih se pajsajo lepo po vrsti, kot zahteva omika, dostojanstvo in red. Najprej se pajsa Bogomir. Se pajsa, kolikor zmore. Se pajsa, ker je treba. Se pajsa, ker je prav tako. Se pajsa, ker red mora biti. In potem se pajsajo še njegovi Biriči. Eden, dva, tri, štiri, pet. In potem Ljuba, Nada in Vera nehajo šteti. S korobačem bije njeno telo, njeno mlado telo.
Meso se cefra in kri šprica. Nada kriči v joku, nada joče v krikih. Telo se zvija, meso se cefra in kri šprica. In potem spet. Gospod, lepo vas prosim, me pogleda v oči in se mi nasmehne, mehko kot hudič. Prisloni usnice na moje lice. Prisloni usnice na moje lice in zašepeta. Lepa si. Potem še tole. Še tole in ničesar več. Deček in deklica. Lahko bi bila jaz in ti. Lahko bi bila, mogoče pa tudi nisva. Deček in deklica se igrata v peskovniku. Zgradita palačo. Veličastno palačo iz peska. In potem jo podreta. In potem jo zgradita še enkrat. Veličastno palačo iz peska. In potem jo podreta. Ampak jo zgradita spet. In spet. In spet. Ker deklica in deček, ki bi lahko bila jaz in ti, deklica in deček, hočeta graditi samo palačo, veličastno palačo iz peska.